ne vem, kateri portal omenjate, a govorimo necenzurirano. V bistvu je vseeno, ja. Ne, gledajte, moramo vedeti in razčistiti, torej gre za portal in za tri novinarje, ki mene maltretirajo od leta 2007. Lahko najdli boste sigurno za kakšen registrator člankov o meni, ki so jih napisali. Tudi smo imeli medsebojne tožbe, kazenske ovadbe in tako naprej, tako da bi jaz to malo z rezervo gledal.